Predsednik državnega zbora Milan Brglez je bil dopoldne na delovnem sestanku pri predsedniku države Borutu Pahorju. Pogovarjala sta se predvsem o ustanavljanju poslanskih skupin, s katerim je povezano tudi posvetovanje o imenovanju mandatarja. Pahor je po srečanju povedal, da bo od ponedeljka do srede opravil pogovore s poslanskimi skupinami o predlogu mandatarja. Če bi se pokazali jasni obrisi koalicije, bi predlog za mandatarja lahko državnemu zboru predlagal 18. avgusta. Državni zbor pa bi o tem lahko odločal 22. avgusta. Ponedeljkovo neurje je na območju občine Dobrova Polhogradec sprožilo okoli 50 plazov, uničenih je med 30 in 50 km cest, makadamskih praktično ni več. Odneslo je 4 mostove, tako da je do ene družine onemogočen dostop. V neurju sta bila poškodovana tudi industrijska objekta ter 10 stanovanjskih hiš. Sanacija cest se tudi danes nadaljuje. Da bi vzpostavili prevoznost ceste, bodo morali gasilci delati še vsaj do konca tedna. Slovensko vojsko se dogovarjajo tudi o postavitvi pontonskega mostu. Po prvih ocenah župana škoda znaša več 100 tisoč evrov. Skoraj mesec dni po sklenitvi pogodbe o prodaji večinskega dela mariborskega časopisnega podjetja Večer, ki sta ga sklenila Delo in družba Dober Večer, do dokončanja posla še ni prišlo. Postopek še vedno ni končan pri Agenciji za varstvo konkurence. Delo je s podjetjem Dober Večer v lasti Uroša Hakla in Saše Todoroviča sklenilo pogodbo o prodaji 79,24% deleža Večera. Čeprav vrednosti posla niso izdali, gre po pisanju medijev za dober milijon evrov. V Pesnici pri Mariboru je danes nekaj minut čez polnoči zagorelo v podstrešnih prostorih zdravstvenega doma. Ogenj je uničil okoli 220 kvadratnih metrov strešja, celotni zobotehnični laboratorij in prostore fizioterapije. Trenutno so zaprta tudi vrata zasebne ambulante splošne medicine, paciente pa napotujejo drugam. Morda so zaradi vode, ki je odtekla v spodnje prostore, uničena tudi zdravila v tamkajšnji lekarni. Pri gašenju so se lažje poškodovali 3 gasilci. Dvema je zaradi vdihavanja dima postalo slabo, eden pa je zaradi ureznin poiskal tudi zdravniško pomoč. Gmotna škoda je okoli 500 000 evrov, vzrok požara pa še ni znan. Sumijo pa, da je prišlo do kratkega stika na električni napeljavi. Zagotovo pa gre za veliko izgubo za naše občane, za potrebe zdravstva, bodo pa seveda sedaj nastale določene težave in omejitve, zato bomo poskušali skupaj z gospodom Šauperlom, ki je lastnik tega objekta, maksimalno se potruditi in z skupnimi močmi odpravljati tisto, kar je v naši moči, tako da bi lahko občanom in občankam in tistim Mariborčanom, ki obiskujejo ta zdravstveni dom Korona, omogočili čim prejšnjo in čim hitrejše možnosti obiska. Mariborska redarja sta bila včeraj tarča voznika starega okoli 35 let, ki je napačno parkiral svoje, sicer tudi neregistrirano osebno vozilo. Ko sta redarja fotografirala vozilo in od lastnika zahtevala dokumente vozila in vozniško dovoljenje, se je moški odpeljal. Ob tem je redarju zapeljal čez nogo in ga lažje telesno poškodoval. Policisti neznanega storilca še iščejo in ga bodo, ko ga izsledijo, kazensko ovadili zaradi utemeljenega suma storitve kaznivega dejanja in sicer preprečitve uradnega dejanja ali maščevanja uradni osebi. Nogometaši Maribora so včeraj zvečer na povratni tekmi 3. predkroga Lige prvaka v Larnaki na Cipru proti Makabiju iz Tel Aviva igrali neodločeno. Tekma se je končala z rezultatom 2-2. Za Maribor je dvakrat zadel makedonski reprezentant Agim Ibrahimi. Mariborski nogometaši so si tako že zagotovili novo evropsko sezono, najmanj v Evropski ligi. V petek bo žreb določil, kdo bo njihov nasprotnik v zadnjem krogu kvalifikacij za Ligo prvakov. Popoldne bo na severovzhodu zmirno oblačno, drugod bo večinoma sončno, nastala bo kakšna ploha. Ponekod bo še pihal severovzhodnik. V četrtek bo večinoma sončno, popoldne lahko predvsem na severozahodu nastane kakšna ploha ali nevihta. V petek in soboto bo večinoma sončno. V soboto bo začel pihati jugozahodni veter. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Podjetje Kovinarstvo Bučar išče sodelavce s pomočjo velikih oglasnih plakatov. Da se da z dobro idejo uspeti, dokazuje mlada Mariborčanka, ki peče pasje piškote in poslastice za 4 nožce. V Sloveniji se še zmeraj zelo malo ljudi odloči za cepljenje proti klopnemu meningitisu. Novice Štajerske, Pomorja in Koroške ob 18.